Mufasa se pri lovu od nekdaj čisto preveč zadržuje. Ko bom jaz kralj, bodo močni lahko ujeli, kar bodo hoteli, ker hijenin želodec nikoli ni poln. Mufasa je premočan, da bi ga izzvali. Mufasa je sedaj zgodovina. In priznati bi moral poraz. Nalimo zdaj čistega sivina. Prišel je drugačen čas. Ja, levje kraljestvo se maje, hijene dobile so znak. Že vidim priložnost ustaje, svoj delež naj vzame si vsak. Bliže se preobrat tisočletja. Pozor, zmagovalka spletk! Po letih tajenja, nočih potrpljenja, po dnevih potrtih in zlobnih načrtih, pokončno pozdravljen, na prestol postavljen, kot kralj, ki mu večjega ni! Zdaj pokazal bom svoje zobe, bliža se. Bliža se. Bliža se. Bliža se. Bliža se. Bliža se.